Janko, zdravo. Živo. Kako? Super. Si pripravljen? Sem. Si? In vesel, da sem lahko že spet med občinstvom, ne tak. Samo za ekranom. Ja, ja. To nam meni se zdi vse malo manjkalo. Tako, ne bom več kaj dosti dolgovezil, tako da bi te jaz kar povabil k tvojemu predavanju, temu boš pa sam razkril. Je tako. Hvala, Pet. Prav lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Dajmo pa začeli. Se pravi, zakaj je CM, oziroma zakaj je XDR, Extended Detection and Response, boljši od, oziroma bolj uporaben od samega CM sistema in Endpoint Detection and Response. S tem ne mislim, da sta CM ali pa Endpoint Detection and Response sistema slaba, ampak želim samo izpostaviti prednosti XDR-a, ki že v osnovi govori o Extended Detection and Response sistemu. Zakaj pravzaprav gre? Za začetek si moramo predstaviti nek okvir, kako sploh pozicionirati različne rešitve. Vi se zavedate tudi sami, da vas targetirajo različni ponudniki različnih rešitev. In seveda se morate odločati, a potrebujem vse rešitve, a potrebujem samo neko določeno rešitev, bom lahko samo z eno rešitvijo, oziroma bomo rekli ne samo rešitvijo, ki nam pomaga pri zmanjševanju groženj, dovolj dobro v bistvu ustavi vse grožnje. Po drugi strani se morate pa zavedati, da obstajajo različne rešitve in vsake imajo svoje prednosti in svoje slabosti. Centralni element, kot vidite na tej sliki rešitve, je, oziroma tega varnostno-operativnega centra, je SIEM. SIEM, ki zbira podatke iz različnih lokacij, strežnikov do varnostnih naprav, do mrežnih naprav. Vse te logi se zbirajo, ampak to ni dovolj. Po eni strani želimo pogledati, če pogledate na levo stran te slike, še na dogajanje v samem omrežju, kaj se dogaja v omrežju, detekcija različnih omrežnih aktivnosti in anomalij. Po drugi strani, če pogledamo na desno stran te slike, kaj se dogaja na področju tako imenovanih endpointov, oziroma končnih delovnih postaj, če to poskušamo v Sloveniji. Se pravi, vse te informacije so potrebne, da dobimo celovito sliko o dogajanju. Seveda potem, kot je že tudi Peter prej omenil, moramo pa tudi na podlagi teh sistemov nekog ugotovitev dobiti neko možnost odgovarjanja na te incidente, ki jih analiziramo. S pomočjo SOAR-ja, ki ga vidite na vrhu, te orkestracije lahko v bistvu sklenemo povratno zanko do teh nekih naprav, ki so možne, ki imajo sposobnost odgovarjanja na napade in seveda na ta način lahko zadeve delujejo. Če se kdo sprašuje, kaj pomeni TIP, Threat Intelligence platforma, je pa tista platforma, s pomočjo katere dobivamo še dodatne informacije o grožnjah iz sveta, od drugih, od konkurentov, ker sodelovanje, ne boste verjeli, tudi med konkurenti obstaja že danes, drugače bi zadeva bila problematična. Tako da to je osnovna zadeva, ki jo tukaj vidimo. Za pokušino samo slika predstavitev Endpoint Detection and Response sistema, kaj to sploh pomeni. Pomeni, da mi lahko dobimo neko sliko dogajanja na tako imenovanem končni postaji. Lahko si predstavljate kot neko videokamero, ki bdi nad vsemi procesi, ki se izvajajo tam, nad zapisi v registru, kaj se dogaja, kaj se ne dogaja. Tukaj imamo primer nekega phishing napada, neke priponke, ki je okužena, ki sproži povezavo v svet, ampak vse te informacije, ki jih vidite tukaj, so v bistvu informacije, ki jih zberemo samo na končni postaji. Ne vidimo pa, kaj se je dogajalo prej, pa kaj se je dogajalo pol, kakšne so posledice, ker ni nujno, da je okužena samo ta končna postaja. In zato si moramo to zadevo še na mal drugačen način pogledati. Se pravi, omenili smo, kot endpoint na levi strani vidite, je zadeva samo detektirana na eni končni postaji. Lahko mogoče v istočasno ali pa malo prej, to zdaj še ne vemo, bomo sproti analizirali, se neka aktivnost zgodi na omrežnem nivoju. In tudi ta aktivnost je mogoče povezana s to aktivnostjo na končni postaji. Ampak ker imamo ločene silose, nimamo nekega celovitega vpogleda, neke vidljivosti, korelacije, je tudi to v tem trenutku skoraj naloga analitika, da skuša odkriti, če ne drugega po zapisih, časovnih zapisih. Lahko se zgodi, če imamo kakšno stvar že v oblaku, se pravi v teh workloadih, v oblaku, tudi tam kakšna stvar. Malo prej, malo kasneje. In seveda zadeve, kot vemo, se dogajajo tudi preko elektronske pošte. Vse te
posamezne aktivnosti, ki jih tukaj vidimo, so seveda lahko posredovane v SIEM in so posredovane v SIEM. Ampak posredovane so kot ločeni podatki. Na nek način jih mi lahko analiziramo, zato potrebujemo čas, zato potrebujemo strokovnjake, analitike, ki znajo to zadevo spraviti v neko celovito zgodbo. Ampak ni nujno, da bo ta zgodba zelo hitro spisana do konca, če temu lahko tako rečem, če se malo pohecam, pravočasno spisana do konca in da bomo lahko temu primerno čim prej reagirali na potencijalni napad. Kakšen je odgovor na to zgodbo? Zdaj vidite, da se zrisuje celotna pot tega nekega dogodka, ki se dogaja in v primeru take celotne poti moramo imeti mi celovito sliko na tem. To je naša želja. Kaj je odgovor na to? Odgovor na to je tako imenovan XDR oziroma extended, ne samo endpoint detection na končnih postajah, ampak extended detection and response, pri katerem se bo dogajal kaj. Ja, pokrili bomo celoten diapazon, vse silo se bomo združili v eno celoto. In na ta način, ker bomo imeli vse podatke skupaj zbrane, bomo lahko kaj? Jih hitreje analizirali. To je prvi korak. S čim? Še preden se dogovorimo o tem, na kakšen način bomo to naredili, imam tukaj namenoma še en primer, da si lažje predstavljamo, kaj se dogaja. Podoben primer prejšnjemu, pošta, phishing, attachment, priponka v Wordu, tokrat sproži popolnoma legalno aplikacijo, PowerShell, ki jo uporabljajo sistemski administratorji za vsakodnevna pravila, ampak tokrat je izrabljena za namen pridobitve oziroma zaganjanja že spet command and control povezave v svet in v bistvu pridobitve nekega malvera, ki bo naredil kaj, ukradil bo poverilnice v tem primeru za Amazon, s pomočjo tega prišel v Amazon oblak, tam skrojeril nek svoj kontejner in se začel bočno premikati do drugega kontejnerja, kjer se pa nahajajo recimo zaupanja vredni podatki. Ampak, kaj se pravzaprav zdaj dogaja, če si pogledamo? V danem trenutku imamo neko detekcijo recimo na endpoint detection and response orodju, ali pa še to ne, imamo samo neko detekcijo nekega mrežnega dogajanja, da je bila sprožena ena command and control povezava. Zdaj bi lahko rečemo, ok, videli smo, da se je to zgodilo, se ne bomo s tem ukvarjali, mislimo, da ni bilo nič, gremo naprej. In smo lahko v bistvu dobili neko informacijo, nek namig, da je lahko do nečesa prišlo, nismo pa, ne moramo biti sigurni pa, da ni bilo nič razen tega. Se pravi, zato potrebujemo nekaj več. In kot smo že prej omenili, kaj lahko naredimo? S pomočjo endpoint detection and response sistema na samih končnih postajah razširimo to sliko, še vedno pa ne pokrijemo začetka, se pravi pošte, phishinga in konca, če gremo do tega oblaka, oblačne infrastrukture. Se pravi, iščemo nek sistem, neko platformo, ki nam bo dala celovito zgodbo, celovito vidljivost. Zakaj je to pomembno? Pomembno je zato, ker bomo v končni fazi prišli do česa. Prišli bomo do v prejšnjih primerih, to mogoče nisem poudaril, ste videli, je bilo polno nekih zapisov, polno nekih logov. Vsak posamezen log zase je lahko šum. Po drugi strani bomo videli teh logov lahko izjemno veliko. Kdo bo to vse obvladoval? Tudi če imamo sisteme, kdo bo nadziral, kdo bo iz tega sestavil konkretno zgodbo, o kateri smo prej govorili na prejšnjih slajdih. No in tako imenovano podatkovno jezero, v katerem se zbirajo te podatki z različnih teh platform, o katerih govorimo, je pa tisto zdaj, ki nam v bistvu je sposobno te podatke vse skupaj zbrati, ne samo zbrati, te podatke je sposobno korelirati, analizirati in dati ustrezne informacije SIEM-u. Se pravi, še vedno, kot sem že prej omenil, ne bomo dali SIEM-a stran, SIEM mora biti tam, ker je neko centralno zbiranje podatkov, ampak v SIEM bomo dali uporabne podatke, tiste na podlagi, katerih bo že v varnostno operativnem centru lahko reakcija na to, ne samo analiza. Se pravi, tukaj nam pri sami analizi, korelaciji in vseh teh zadevah XDR pomaga. Boste videli naprej, da to ni edina stvar, ki jo lahko XDR naredi. Pomaga nam lahko tudi pri reakciji. No in s čem se lahko tukaj pomagamo? Tukaj sodelujemo z našim partnerjem, dolgoletnim partnerjem Trendmicro, ki ponuja v bistvu sistem Trendmicro XDR oziroma Trendmicro Vision One. Kaj vidimo tukaj? Vidimo, da lahko gledamo obnašanje prometa na omrežnem nivoju, vidimo, da lahko gledamo obnašanje prometa na končnih postajah, v pošti, lahko gledamo obnašanje prometa v oblačni infrastrukturi,
Temu primerno, ker veste, da se v varnosti zadeve zelo hitro razvijajo, se bojo dodajale tudi dodatni elementi, drugi, ki spremljajo te zadeve, in za vse te elemente lahko rečemo, da so neke vrste senzori, ki pravzaprav spremljajo na vseh teh točkah, prej v ločenih silosih, kaj se dogaja. Seveda pa ta sistem ni zaprt, te informacije, smo rekli, se porinejo v podatkovno jezero, v tem podatkovnem jezeru se potem te informacije zberajo, se korelirajo, s pomočjo te varnostne analitike mi potem lahko v bistvu izluščimo ven tiste ta najbolj pomembne podatke, ki nam pomagajo pri nadaljnih zadevah. Se pravi, obogateno še s pomočjo te inteligence samih groženj in seveda, kaj zdaj lahko naredimo? Naredimo lahko tri stvari. Prvo, kot sem že omenil, korelacija, da vidimo, kaj se dogaja, potem se ta korelacija oziroma rezultat te korelacije predstavimo v vidljivem smislu tudi za ljudi, bomo tudi pokazali na kakšen način, se pravi, da si lažje predstavljamo, po kakšnih korakih so se v bistvu se izvajal napad in seveda, kot sem že prej omenil, vidljivost ni dovolj. Samo še bolj se bojimo, če vidimo, da smo napadeni. Pomembno je, da seveda, da je pomembna vidljivost, ker bomo tudi še kasneje povedali, da moramo še mečkan več pogledati noter, kaj se dogaja. To orodje pri tem pomaga. Ampak, če lahko že na podlagi te vidljivosti ugotovimo, da gre za nekaj, kar ni v skladu z našimi normalnimi aktivnostmi, moramo imeti hitro, enostavno in takojšno možnost reakcije, se pravi blokade potencialnega napada, potencialne okužbe, potencialnega procesa. Za tiste, ki seveda se pa, kot smo že prej omenili na uni prvi sliki, se seveda lahko vse te zadeve posredujejo vsem, kar je smiselno, lahko se posredujejo tudi v SOAR, kar je tudi smiselno, če so kakšne zadeve, ki se ne znajo odgovoriti recimo z Trend Micro rešitvijo in za tiste, ki so mogoče malo nimajo dovolj resursov, seveda obstaja, ponuja Trend Micro tudi upravljalsko oziroma izvedensko delovanje Professional Services, ki v vašem imenu oziroma izpostavite te zadeve v upravljanje tudi Trend Micro kot takem. Tako da to je zdaj ena od možnosti, kaj lahko naredimo. Če si bolj podrobno pogledamo, kaj se pravzaprav dogaja. Najprej končne postaje. Zbiramo podatke. Tukaj na desni strani imate prikazane procese, registre, datoteke, ki se odlagajo. Vse te zadeve so v bistvu zelo pomembne pri samem ugotavljanju, kaj se dogaja. Seveda nas zanima, kako se napad širi. Končna postaja ni edina stvar, ki nas zanima. Odkot je prišel napad, nas zanima. Kako se je širil? Kje je bil izvor, kje je bil ponor, kakšni so še druge možnosti? Na kakšen način lahko to pogledam? Pogledamo lahko seveda zdaj še naprej z poleg endpointa, ki smo ga že omenili, moramo zdaj se lotiti tudi ene druge zadeve. Endpoint lahko postavimo na določene sisteme, recimo IT sisteme. Peter je prej govoril o teh sistemih. Tam ni možnosti, da bi postavljali endpoint detection and response agente na same postaje. Imamo IoT naprave, tudi tam ni možnosti. Imamo zastarele naprave, ki ne podpirajo teh agentov. Seveda v tem trenutku moramo pokriti to vrzel. To vrzel lahko pokrijemo s pomočjo nadzora na omrežnem nivoju in na ta način pridobimo celovito sliko, celovito analitiko, da lahko tudi pri teh sistemih ugotavljamo, kaj se dogaja. Tukaj se največkrat pojavlja tista problematična stvar, ki ni v bistvu promet sever-jug, kot običajno, ampak ko pride do te točke, se velikokrat pri napadih uporablja tako imenovani lateral movement promet oziroma bočno premikanje vzhod-zahod. In to je edini način, s pomočjo katerega mi lahko te zadeve ugotavljamo, spremljamo in pridobimo te podatke. Ne smemo pozabiti recimo na oblačno infrastrukturo, tudi tam moramo imeti mi neke sisteme, agente, ki spremljajo, kaj se dogaja, kakšni registri procesi se tam izvajajo, kdo dostopa do določenih elementov. No, da ne pozabim, kar je ključnega, kar je vedno še najbolj pereč problem in kar je tudi očitno po svoje, je elektronska pošta. To je vektor napada, ki se največ izrablja. Že prej na mojih primerih ste videli te phishing napade, najbolj enostavnije.
Zanimivo pri teh phishing napadih je to, da niso zdaj to več tako preprosti phishing napadi, ampak napadi, ki se pojavljajo, so zelo sofisticirani. Sofisticirani v tem smislu, da vi pravzaprav dobite mail, ki izgleda kot, da vam ga je poslal kolega iz drugega oddelka. Poslal vam je neko tako vsebino z nekim takim dokumentom, ki že meji na to, da vi pravzaprav morate odgovoriti, morate klikniti na to datoteko. Se sodelujete, se delujete skupaj v organizaciji za skupni cilj. Ne? Tako da to se dogaja, to ni znanstvena fantastika. In če se to dogaja, mogoče še kot odgovor prej na tisto vprašanje, pravzaprav ljudje se moramo v bistvu upečiti ali pa v bistvu poskusiti nek sadež, da vemo, da je kiso ali pa sladek. Očitno smo tako narejeni. In to je to. Tako da ta del pošte je seveda ključnega pometa, da se vsi tisti podatki, metapodatki zberajo. No, da ne bomo govorili samo o nekih ponudbah, imamo tukaj neko analizo analitske hiše, da podjetja v bistvu, ki so šla v to XDR zgodbo, imajo polovico manj napadov, da hitreje odkrijo take napade in tudi da v bistvu pravzaprav ne pride oziroma zmanjšajo ponovitev takih napadov. Na kakšen način? O tem bomo govorili. Prej sem že omenil ono vidljivost. Ta vidljivost ni namenjena samo za to, da bi videli, na kakšen način se napad zgodil. Ampak bistveno pri teh zadevah je, pri teh orodjih, ki vam jih ponujamo, je to, da vi lahko delate analize. Analize, kaj se je prav zgodilo, na kakšen način se je zgodilo, kako bi vi lahko zmanjšali izpostavljenost. In s tem, ko boste zmanjšali izpostavljenost, boste kaj? Povečali svojo varnost. Ne? Tako da to so ključni elementi. Po drugi strani pa očitno je, ne? Če imamo tako orodje, ga uporabimo za to, da bi v bistvu poenostavili naše delo. Se pravi, primer, namesto XDR orodja bi mogli zaposliti 8 analitikov, da bi upravljali približno isto zadevo, seveda, če bi bili to uspešni analitiki, pa še to je vprašanje. Tako da to je zelo ključen moment te zgodbe. Kako zadeva v praksi deluje? Po principu lijaka ločujemo med že znanimi napadi in neznanimi napadi, naprej nadaljujemo s pomočjo različnih mašinskih učenj, se pravi tudi push-pop sistemov, da preverjamo, kaj se dogaja in v končni fazi pridemo do korelacije. V naslednjem delu, ko je korelacija narejena, pa lahko bodi si odgovarjamo avtomatsko, če imamo že pripravljene za neke elemente avtomatske odgovore, ali pa ročno, če želimo še kakršnokoli kontrolo. Da ne bomo samo v teoriji, pejmo na prakso, 1000 naprav, 24 ur, 37 milijonov zapisov. 95 tisoč zapisov gre na SIEM. Recimo, če imate zelo dobre, sposobne analitike, pridejo do 33 tisoč zapisov na dan. Kaj zdaj to pomeni? Z teh 33 tisoč zapisov je treba obdelati, je treba ugotoviti, a je kaj v tega napad ali ni. XDR vam v končni fazi lahko pripomore k temu, da se osredotočite na te tri napade, kjer se že s pomočjo korelacije zbrani vsi tisti elementi, o katerih smo prej po celotnem našem omrežju govorili. In to je bistvo. Kot dodaten poudarek zanesljivosti rešitve obstajajo MITRE framework oziroma MITRE, bomo rekli, organizacija, ki testira različne varnostne rešitve. V sklopu tega testa se je Trend Micro izkazal zelo dobro. Te podatki, kar se tiče teh testov, podrobnosti, kaj se je dejansko dogajalo, tukaj sta bila dva napada na simulacija dveh napadov, na banko in na hotel, vsi ti podatki so javno dostopni. Ta slajd sem dal tukaj noč samo z namenom, da vam prikažem, kaj obstaja, kako si lahko pogledate in tukaj lahko tudi primerjate različne rešitve, kako so sposobne vam pravzaprav pri tej zgodbi pomagati. Par slajdov še na temo, kako dejansko v praksi izgleda Trend Micro Vision One. Vidite, da imamo različne napade, so sestavljeni oziroma opise napadov so lahko že tudi sestavljeni, ki nam pomagajo pri tej analizi. Obljubil sem vizualizacijo, tukaj je očitna, ne? Se pravi, je prišla priponka, se je v bistvu iz priponke nek command and control sprožil na neko spletno stran. Prej sem že obljubljal, da boste videli tudi MITRE zapise, tukaj so te zapisi podani. Se pravi, imamo neko celovito zgodbo, neko orodje, ki nam pomaga pri analizi.
od začetka do konca, odkot je prišel napad, je bil zapis na register, je bil skok na endpoint, se pravi, imamo vizualizacijo in lahko delamo preiskavo na različnih platformah, na različnih operacijskih sistemih, do potankosti, iz neke datoteke skočimo na proces, ki je zagnal to datoteko in dobimo celovito sliko. Ne samo to. Na tej sliki imamo prikazan zelo pomemben princip delovanja malwareov. Princip delovanja malwareov v smislu, da niso cel čas aktivni, ampak naredijo prvo fazo napada, grejo malo počivati ali pa spati, zato da bi prikrili delovanje, potem pa šele izvedejo drugo fazo napada ali pa tretjo. No in tukaj je lep prikaz, kako se gore časovnica, ki se pač prikazuje različne datume, okužba prvega računalnika popolnoma zgoraj, prva tača, command and control povezava, da se je dobilo nekaj informacij, potem se je pa v bistvu šlo na drug računalnik, kot sem že prej omenil, ta tako imenovan lateral movement, znotraj omrežja. To se dogaja. Tukaj imate žive dokaze, kako do tega pride. Gor imate konkretne zapise iz logov, filtracija ven analitika, kako po korakih je do tega prišlo. Sem prepričan, da dobri analitiki znajo tudi do teh podatkov priti. Samo vprašanje je, kako hiter in kako učinkoviti so. Obljubil sem blokade, bodi si na levi strani imate blokado na agentu, izolacija endpointa, ki je v bistvu okužen, na desni brisanje elektronske pošte ali pa saj okužene priponke. Se pravi, že tukaj imate takoj na osnovi tega, kar vidite, lahko možnost takojšnje reakcije. In za konec, Trend Micro Vision One kot celovit sistem z različnimi senzori, od endpointa do senzorje za strežnike, senzorje v oblaku, senzorje za pošto in za omrežje. Kaj želimo podariti? Podariti želimo, da imamo tukaj več nivojev zaščite. Če recimo tudi slučajno ni noben rekel, da imamo 100% zaščito. Če eden od nivojev odpove, so še vedno drugi nivoji na voljo in sigurno več možnosti obstaja, da preprečimo morebitni napad. Drug poudarek, zelo pomemben, korelacija. Korelacija, s pomočjo korelacije vseh teh velike količine podatkov, mila pa seveda analitike, mi pridemo do pravih rezultatov. In šele na podlagi pravih rezultatov si lahko privoščimo primerno in ustrezno reakcijo. Temu primerno tudi govorimo o odkrij več, reagiraj hitreje. In za zaključek, ne samo, da se zaključi neka analiza s pomočjo tega, da smo ugotovili, da je prišlo do napad, pa da smo zadevo blokirali, ampak tudi sami, če rečem, varnostni inženirji, ne zaključimo izobraževanja v srednji šoli ali pa na fakulteti. S pomočjo tega orodja se tudi mi sami učimo, zakaj? Ker ugotavljamo za nazaj, kako je prišlo do tega napada. Na kakšen način, kakšne tehnike so bile uporabljene, kje je prišlo, skozi kjer ne vem, vektor maila, weba, endpointa je prišlo do tega napada, kako je prišlo do skoka iz ene točke do druge in seveda, ker nam to orodje pomaga pri analitiki, pri prikazovanju vseh teh podatkov, lahko se naučimo, kako so se zadeve odvijale, po drugi strani pa kaj lahko naredimo. Ja, bomo poskrbeli, da se bo zmanjšala ta možnost izpostavljenosti, tveganosti, ki je trenutno imamo v mrežju. Zakaj? Ker imamo na voljo podatke, ki nam nakazujejo, kje smo šibki. In na ta način v bistvu povečamo našo varnost. Hvala. Če ima kdo kakršno koli vprašanje, bom z veseljem odgovoril.